Pozdravljeni, spoštovani televizijski prijatelji, bralci in bralke. V Litijski knjižnici smo načrtovali pestro in razgibano jesen. Dobro namreč vemo, da ko so dnevi krajši, so pa na drugi strani naše želje po pestrih in zanimivih druženjih večje. Da nam bo to dobro uspevalo na prireditveni ravni, pa nismo več prepričani. V luči naraščajočih okužb izpolnjevanja ukrepov, predvsem zaradi zbiranja v zaprtih prostorih, je težko računati na uspešno in sproščeno izvedene kulturne dogodke. Tako da vas bomo o teh, če bodo in kako bodo, seveda še sproti obveščali. Že zdaj pa lahko sporočim, da so prireditve povezane s praznovanjem šmarskega občinskega praznika odpovedane. Vsekakor pa velja, če bodo dogodki odpovedani, bo to objavljeno na spletnih straneh, na družbenih omrežjih, slišano bo na radijskih in televizijskih valovih, če pa ste še vedno v dvomih, ali bomo na določen dan prireditev izvedli ali ne, nas le pokličite v knjižnico. Če pa se ozremo na minulo dogajanje, sporočamo, da smo inventuro knjižničnega gradiva, ki jo izvajamo vsakih 5 let, uspešno sklenili. Zdaj imamo nalogo ta podvig zaključiti še v zakulisju, to pa pomeni, da morajo strokovni delavci razrešiti tako imenovani inventurni primankljaj, kar pa se v teh dneh že dogaja. In to delo prav seveda čisto nič ne vpliva na obiskovalce oziroma na uporabnike knjižničnih storitev. Primankljaj je glede na velikost zaloge zanemarljiv, manjši je kot odstotek, po večini je šlo za napake pri odčitkih. Inventura je tudi priložnost, da se pri razreševanju takih napak naredi še odpis gradiva, ki številčno, ne pa tudi dejansko bremeni knjižnico. Odpise vedno izvajamo zelo tehtno, glede na stanje gradiva, ki mu tudi preverimo aktualnost. Torej je, ali je zastarelo, izposojano oziroma kakšno pomembnost ima to gradivo v naši knjižnični zbirki. Tudi to je konstanten proces dela z gradivom v knjižnici, saj le tako lahko gradimo zbirko gradiva, ki izpolnjuje pričakovanja in pa tudi potrebe naših uporabnikov. Na drugi strani pa se v knjižnici že pripravljamo na nakup gradiva za prihodnje leto. Pripravljamo vlogo, ki jo damo na Ministrstvo za kulturo, ki na to presoja kvaliteto našega načrtovanja. Izpolnjevati je potrebno več kriterijev, tako kvalitativnih kot količinskih, vključevati pa tudi vse vire financiranja. Največ gradiva za knjižnico še vedno kupi lokalna skupnost, torej občini Litija in občina Šmartno pri Litiji, in sicer obe skupaj malo več kot 60%. Država prispeva še 25%, med 10 in 15% pa knjižnica iz svojih tako imenovanih nejavnih sredstev, to pa je denar od zamudnin in članarin. Ta sredstva torej, čeprav predstavljajo le 5 oziroma 6% našega proračuna, kar bistveno pripomorajo k izboljšanju nakupa knjižničnega gradiva, ki je ne glede na vse naše delo, na projekte in prizadevanja, najpomembnejši projekt, se pravi vsakoletni projekt knjižnice. Veliko stvari v knjižnici se zgodi načrtovano. Primerijo pa se tudi tako imenovani slučaji oziroma naključja. Če so zaključki dobri, smo takšnega utripa lahko celo veseli. Ko pa smo ob zaključku lanskega šolskega leta izvedeli, da na Vačah ne bomo imeli več prostorov za knjižnico, nas je pa kar zaskrbelo. Delovali smo namreč v šoli, kjer so zaradi potreb predšolskega varstva potrebovali prostor. In sicer so vzeli prostor, kjer se je izvajala knjižnična dejavnost. Res je bila nekaj časa ta zgodba s srečnim koncem za našo knjižnico precej v zraku, a občina je na prigovarjanje in seveda tudi dejanske potrebe knjižnice našla rešitev in nam v kraju na Vačah namenila prostore. Knjižnico bomo imeli nasproti cerkve, v prvem nadstropju nad trgovino. Prostore smo zdaj prenovili, v teh dneh jih bomo opremili še s policami in drugo opremo ter knjižnico uredili. Tako da bomo lahko gotovo v zadnjem mesecu tega leta že delovali oziroma pričeli z izposojo. Kdaj in kako bomo pripravili odprtje, v tem trenutku še ni znano, a prepričana sem, da bomo na ta veseli dan kulture, torej na Prešernov dan, rojstni dan, 3. decembra, na Vačah že izposojali v novih prostorih. Knjižnica bo gotovo odprta 2x na teden, dopoldan in popoldan. Več o tej knjižnici pa bomo sporočili v naših naslednjih javljenjih prek televizijskih ekranov.
V prihajajočih tednih nam vsem skupaj izzivov gotovo ne bo manjkalo. V skrbi za fizično zdravje ne pozabite tudi na svoje dobro psihično počutje. Marsikomu lahko pomaga tudi knjiga. Če ne morete v knjižnico, nas pokličite. Alternativnih poti, da pridete do knjige, je veliko. Predaja izposojenega gradiva pred knjižnico, prevzem naročenih knjig v paketnikih, lahko pa knjige prinašajo prijatelji, sorodniki, pa tudi knjižničarji v naši storitvi, ki pravimo knjiga na dom. Berete lahko tudi od daleč, knjige si izposojate na Biblosu, poslušate jih na audiobooku. Nekatere knjižnične vsebine, ki smo jih pripravili, pa še vedno najdete na naših spletnih straneh. Tam so tudi na voljo povezave do zanimivih zgodb, ki se berejo na kamri. Vse pa so povezane z našimi ljudmi, kraji in dogodki. Tik pred objavo so nove vsebine. Odločili smo se namreč, da se bodo na kamri brale tudi zgodbe šmarskih hiš. To bo že naša 14. zgodba. Šmartno, hiše, osebnosti in zanimive zgodbe povezane z njimi bodo tako le klik stran od vas. Preverite, v naslednjih dneh bodo šmarske hiše prišle na kamro. Podobno načrtujemo tudi zgodbami šmarskih usnarjev. Vsekakor pa bi si želeli, da se zanimiva dogajanja in naša spoznanja delijo med čim več bralcev, torej tudi v kamrinem primeru gledalcev. Radovednost je skoraj vedno koristna. Vodi nas pri našem raziskovanju, odkrivajo se zanimive, lepe in tudi trajne vsebine. Tudi to poletje dokončan projekt o furmanstvu je v zgodbah takšen projekt. Zdaj je našim bralcem na voljo lepa knjiga. Če bi jo želeli podariti in tako širiti našo dediščino, jo lahko kupite v naših knjižnicah. Na voljo pa je tudi v Šmarskem in Litijskem informacijskem centru oziroma pisarnah. Knjiga je lepo darilo, z nakupom furmanom pa boste podprli tudi naše nadaljne raziskovanje dediščine. V novembru splošne knjižnice obeležujemo svoj dan. To je 20. november. Vsekakor bi ga knjižničari želeli praznovati z avtorji in seveda tudi bralci. Načrtujemo dva literarna dogodka. V Šmartnem 19. novembra predstavitev knjige spominov Ide Dolšek, Mostovi časa, v Litiji pa 23. novembra predstavitev kriminalke Trump, avtorja Jerneja Direnbeka, člana zasedbe Midva. Kakorkoli že in kjerkoli že, ne pozabite na knjige. Mi se bomo vsekakor trudili, da bodo vedno čim bolj dostopne za vas. Hvala in nasvidenje prihodnjič.